bilujni, ki ga mrzlega mokrega večera. Ko se random auto peljal po zasneženem hribu in je uspet zapravljal življenje z gnitjem v svoji sobi. Na YouTubu je gledal svoje videe, na kar je v oddaljenem kotu zagledal. Wow! To pa si kar znamenje, da moramo objaviti nov video. Uri se je takoj lotil novega projekta, vendar ni minilo veliko časa, ko ga je zmotil telefonski klic. Uri, pri telefonu, prosim. Živjo, Uri. A imaš kaj časa? Jojej, ne morem, lih sem na treningu. Daj, Uri, priči, grad! Ja, kako če te vidim skozi okno, da si v svoji sobi? Zala, res moram objaviti nov video, že 4 mesece nisem nič objavil. Ljudje morajo vedeti, kaj se je z mano zgodil. Poletje 2019. Obdobje sreče, svobode in teme. Spoznal in zgubil sem veliko ljudi, ostale so pa izjemno pomembne izkušnje. Ta video sem naredil, da jih ne bom nikoli pozabil. Tako pozitivni kot negativni. Ampak začeti moramo na začetku. Vse se je začel, ko sem po 4 letih neprespanih noči, stresa in iskanja smisla uspešno končal gimnazijo. To je to. I guess, da vem. Pač šlo mi je dosti v redu. Ej, prvo! Potem sem bil tudi nate po In Forestlandu, ampak razen ljudi, s katerimi sem bil tam, ni nič omembe vrednega, ker Ultra postavlja tako visoke standarde. Odločil sem se, da bi rad probo delati 9 to 5 job. Čistko, da vidim kako je, ampak ne moram povedati kje, zaradi tega, da lahko povem, da je bila to ena najslabših stvari, kar sem kdaj delal v življenju. Zdržal sem en mesec, pol sem pa nehal, ker se moje zdravstveno stanje toliko poslabšalo. Predvsem zaradi tega. Ne bo še preveč o podrobnosti, kako je do tega prišlo, ampak Supra me je dobesedno 12 ur pred odhodom, ko sem bil čist na drugem koncu Slovenije povabila, če bi šel z njimi na absolvent na Zakintos. Oktober naj sicer naj bi bil več poletni mesec, ampak moram ta dogodek kot zaključek priključiti temu videu. V zadnjem mesecu sem šel čez zelo težko obdobje. Ne morem povedati zakaj, ker je dosti osebno, ampak nisem mogel spati, nisem mogel jesti. Najhujše je bilo takrat, ko sem se zvečer legel v posteljo, da bi šel spat in ko sem zaprl oči, sem vstal sam s svojo glavo in edino, o čemer sem razmišljal, je bilo točno to, kar se mi je dogajalo. Ker enkrat človek tok na tleh začne s čist drugačnim pogledom gledati na ta svet. In takrat sem v bistvu videl, koliko je moj life v k***.
Kako se obremenjujem z mnenjem drugih, kako se sekiram zaradi absolutno najpomembnih stvari, like kaj če bom zabudil avtobus, kaj se bo ljudje mislili, če bom objavil ta video. In čas teče in se ne ustavi. Bro, zakaj? Mogoče na zven nisem tako zgledal, zaradi tega, ker znam dost dobro skrivati svoje čustva, pa niti sam nisem vedel, da imam problem. Vedno sem pa čutil globoko v sebi, da ni to to. In pol. Pol sem spremenil svoje življenje. Valjda se to ni zgodilo isto sekundo, sem se pa postopoma začel postavljati na noge. Zdaj spet z veseljem hodim ven, tečem, plesaram. V 5 letih sem začel brati knjige in dang, kako se lahko dejansko iz njih naučiš, če bereš prave. Sekirati se za stvari ima samo in izključno samo ta učinek, da je tvoje življenje bolj negativno obarvano. Nič ne boš spremenil, če boš slabe volje zaradi stvari, na katere itak ne moreš vplivati. Pa tudi, če bi lahko. Ne bom zdaj nekaj preveč pameten, zaradi tega, ker definitivno še nisem tam, kaj hočem biti. Pa tudi nočem, da bi dobil vtisk, da sem zdaj pod unim efektom, kaj takrat, kaj gledaš un motivacijski video in tako, jes, da se ful nahajpa, ne bom hodil vsak dan štange. Ne, sem tisto, kar hočem povedati, je to, da sem našel pravo pot. In mislim, da je to najpomembnejše. Bodite hvaležni za to, kar imate, ljudi, ki vas obkrožajo. Material je dosti nepomemben, predvsem se pa ne pozabiti imeti radi. Sami sebe. Življenje veliko lepše postane, pa še druge imaš na čist, drugačen način, brezpogojno red. Za druge države v Evropi ne vem, ampak v Sloveniji kar splošno znano, da če imaš sam sebe rad, si samo všečen, egoist, aroganten, like, what? Kako sploh misliš imeti nekoga zares rad, če ne sprejmaš samega sebe, da se lahko obnašaš točno tako, kakršen si v resnici, v družbi drugih ljudi. Pa tudi, če tako pogledaš, realno, kaj je najpogostejši vzrok, da narediš samomor. Upam, da je bilo smiselno to, kar sem povedal, tudi nočem, da bi zdaj kar vse to, kar je prišlo iz mojih ust, posrkal vase v svoje možgane in postal to ne. Sploh ne. To je moj način razmišljanja. Do tega znanja sem pač prišel po čist na ključnih dogodkih, ki so se mi zgodili v življenju, ki najboljše plajo na moj life, na mojo personaliteto, osebnost, whatever. Moj cilj je predvsem, da začnemo malo bolj razmišljati o teh stvarih, da boste mogoče sami odkrili kaj o sebi, česar še ne veste. Ker mislim, da je v bistvu predvsem sprejemanje samega sebe v modernem svetu, pa recimo v Sloveniji, spravo ne vem točno kako je drugi, kar dost velik problem. Najlepša hvala za vaš ogled. Najlepša hvala za vse minute življenja, ki ste jih zapravili za ta video. In pa mislim, da imam feeling, da bom zdaj, ko sem si mečken zrihtil življenje, dost bolj redno začel objavljati. To mi sicer ni tak problem reči, zaradi tega, ker če enkrat ne objaviš 4 mesece, pol ni težko začeti bolj redno objavljati. Kukorkoli, imejte se radi in pa, tako kot vedno, se vidimo v naslednjem videu. Au! Kaj? Au! Zabil sem se. To je moral, da te vidim.